Živjo, jaz sem Borut, vodnik agencije Oskar. Potovanja mi predstavljajo način življenja, odklop od običajnega sveta, drugačnost. Ker to zelo z velikim veseljem počnem sam, se seveda želim, da lahko to prenesem tudi na druge in da se med nami tudi spletajo vezi, kot se na vsakem skupnem potovanju. Potovanje ima zame smisel vsakič, ko se zgodi, če sem enostaven. Vsakič se na potovanju zgodi kaj takega, kar smo mogoče planirali, ampak tudi vedno veliko takega, česar nismo, in prav to naredi potovanje še bolj zanimivo. Nikoli ne stopiš v isto reko, tudi če stopiš, to ni več ista. Potujte z agencijo Oskar, pojdite z nami in prepustimo se skupaj vsaki novi poti posebej.